Zjola. Dokako malo drugače, no? Oziroma, tako zelo dopustniš, kaj ne bo to komentiran, bolj bo vizualen. Ampak dej, po moje čarobni špici. Gremo. Akcija. Are you listening? You crazy mother... No, danes gremo pa na izlet. Kaj pa je? Izlet? Kaj pa je izlet? Izlet je pa tudi, da nekaj greš, Liam. A na bazena? Ne, ne gremo na bazena, gremo pa na eno plažo, ki je zelo podobno bazenu. Ja, zelo isto je, isto je kot bazen. Čeprav je plaža. Ja, ne prav, da je treba tole posneti, kako naša družina trejla. Jaz ne vem, zakaj mi nisi dala na hrbet, da zdaj voga izpadeš. Ej, sam po moje tukaj dead end, veš? Po moje nismo prav zavili. Ubi se te majke mi. Ne, vse po moje se gre naprej. Janja, dej rukzak sem, dej otroka sem, bom in rukzak in otroka. Pej ti sama peš. Zdaj pom kufar tega res, ej. Lej, zakaj, lej, tabla, bič. Janja, dej meni rukzak, prosim. To stvarno, lahko kaj dobro, no, moš verjetno. Evo, po moja to najlepša plaža na Hvaru, oziroma po mnenju mnogih, definitivno najlepša plaža. Najlepši morje, meni. Mislim, da je bilo vreden, se spustite, pa može biti pa ful zgode, ker ni drugače nikjer za parkirati. Kje je taka plaža? Liam? Liam, a ti všeč vodica? Ne. Mokro je. It can blow your mind. To se verjetno ste najlepša plaža. Vse na Paklenicih imajo še lepe plaže, ampak... Tako divje plaže, kaj pa ta. Tudi da skaj samo kakmo filmo še tako. No? To je bil... Luščiče Bay. Najbolj prikupnih zalivčkov ever. Tako da zdaj pa počasi proti avtu oziroma v beach bar.